Zdravo! Tudi v tokratni oddaji vam bomo predstavili cel kup zanimivih tematik. Gostili bomo uspešno baletno plesavko, predstavili vam bomo, kaj vse se bo dogajalo na Bograč Festu in k nam bo prišla tudi študentka razrednega pouka. Pričenjamo pa z uspešno študentko medicine Patricijo Bokan. Patricija, lepo pozdravljena. Zdravo. V prvem letniku si bila uvrščena med prvih 5% najboljših študentov medicine. Kako to, da si se odločila ravno za študij medicine in kaj te pri medicini najbolj navdušuje? Priznam, nisem ena tistih tipičnih študent, ki je mogoče že od prvega, drugega letnika gimnazije ali pa že celo iz srednješolskih, pač osnovnošolskih let sanjalo o tem, da se bo nekoč sprehajalo v belem plašču, tako da je vse skupaj prišlo tak nekako po naključju. Prišel je tisti četrti letnik gimnazije, čas za vpis v, pač na faks. Sem se šla na informativne, Ljubljana, Maribor, medicina, ker me je vedno zanimalo z delo z ljudmi. Takrat se je tehnica prevesila na mariborsko stran, to je tisto, kar si jaz želim početi v življenju, to je tisto, kar jaz želim biti v življenju. Pač sem se vpisala. Začel se je prvi letnik faksa, stvari so me zanimale, puk me je zanimal, uspeh je bil tu. Kaj pa drugače se počneš, ko nisi na faksu? Že od 5. razreda osnovne šole igram harmoniko, diatonično harmoniko, potem sem tudi članica dramske skupine, sem zagreta gasilka, v vasi imamo športno društvo, tako da sem tudi članica tega društva. Imam le čas, rada tečem, rada berem, rada sem s prijatelji, predvsem rada potujem, tako da je ogromno stvari, res. Torej, res cel kup aktivnosti. Kako ti potem uspe vse usklajevati s študijem? Vse se da. Je res, da je mogoče malo manj prostega časa, ampak če si pravilno uskladiš, pa če imaš nek zastavljen cilj, potem gre. Je včasih težko, ampak se da. Omenila si igranje harmonike. Ja. Kaj te je tukaj najbolj privabilo, da si se začela resne ukvarjati s tem? Doma smo vsi taki veseljaški, tako veseljaška družina, vsi nadušeni nad domačo glasbo. Mislim, da smo bili na eni poroki, sva videla s bratom, brat odigra harmoniko, sva videla s bratom enega igrati in takrat se je nekako začelo, kje se pa ti učiš, midva bi se tudi učila, potem probaš tista prva, druga skladba, potem tisti čar privabi, to je še ostalo. Ni lepšega, ko nekomu z svojo glasbo, z svojim ustvarjenjem privabiš na smeh na obraz, tako da je fajn. Za sabo pa imaš kljub rosnim letom že prav bogato manekensko kariero. Kdaj se je pa to pričelo? S tem se je pa začelo v 9. razredu osnovne šole, ko sem iskala obleko za valeto, takrat v enem salonu v Murski Soboti. In je gospa imela priredila neko revijo in je rabila model za tisto revijo. Sem šla, je bilo fajn. In tako vse punce v rosnih najstniških letih sanjamo o tem, da bomo lepe, da se bomo slikale, da se bomo kazale. Tam sem spoznala bivšo ministrico Tadejo Ternar, ki je ravno takrat odpirala manekensko šolo, se vpisala v tisto manekensko šolo, uspešno končala in sodelovala potem na par revijah, par slikanjih, tako da če se čas zdaj dopušča, se še udeležim kake. Drugače pa tudi zelo veliko potuješ, kaj ne? Ja. Kaj te pri potovanjih najbolj navdušuje in kje vse si že bila? Predvsem to, da vidiš, na kak način živijo drugi ljudje, da si razširiš obzorja, da ni vse tisto, kar je doma, da je samo tisto fino. Vse res, da je doma najlepše, ampak šele takrat mogoče začnemo ceniti tisto, kar imamo, pa tisto, kar je nam pomeni vsakdanik, ko vidimo, kar česa drugi nimajo. Tako da predvsem to. Lansko leto sem bila v Firencah, spoznala Toskano, tam sem pustila košček svojega srca. Potem bila sem še lansko leto v Budimpešti. Malo sem tudi planirarila, šla na Triglav prvič. Tako da letos pa ne vem, letos pa mogoče kak London je še v planu. Sicer v preteklih letih so že bile neke izmenjave, Nizozemska, potem Poljska, Srbija, Turčija, Malta, tako da sem že nekaj videla, ogromno pa še nisem videla. Super, čudovito. Za kateri uspeh, dosežek pa bi lahko rekla, da si do sedaj bila najbolj ponosna, pa ti tudi največ pomeni? Predvsem, da sem tu, kje sem zdaj, pa da imam že nekaj za sabo, pa da imam nek cilj pred sabo. Ker se mi zdi to, pri teh letih ni enostavno, da se že odločiš za tisto, kar bi rad počel celo življenje, da me bo to celo življenje nekaj veselilo, pač, da bom to delal. Tako da mislim, da predvsem to, da je splet okoliščin, splet teh odločitev,
ki so bile sprejete prej, privede do tega, kje sem zdaj, predvsem na to. Trenutno pa si drugače tretji letnik medicine, kaj ne? Kaj bi pa ti svetovala vsem tistim bodočim brucom, ki se tudi želijo vpisati na medicino? Če se vpišete na medicino, se ne dajte vpisati zaradi belega plašča, pa zaradi tistega slovesa, ki se drži zdravnikom, ampak je to delo, ki ga je potrebno početi z srcem. Ker ogromno sebe, ogromno dela, ogromno vsega vložiš, ogromno riskiraš in šele takrat, če te res to veseli, šele takrat je to poplačano. Tako da, pa ni tako hudo, vsi so nas svarili pred vpisom, da če boš pa zdaj študent medicine, da ne boš imel nobenega prostega časa, ni res. Se da, samo če si priden in če uskladiš. Tako da, ste pridni kar pogumno, ni tako hudo. Super. Odlično. Patricija, najlepša hvala za tvoj obisk v studio in obilo uspehov še naprej. Hvala. V današnji oddaji je z nami tudi zelo uspešna baletna plesavka Tijuana Križman-Pudernik. Lepo pozdravljena. Pozdravljeni. Najprej nam zaupaj, kdaj in kako si se prvič srečala z baletom. Wow. V bistvu ta moja želja za profesionalno pot je nastala dokaj pozno, tako da sem pri 14-ih se odločila, da bo to moj poklic bodočni in sem v tem času se začela srečevati z to obliko umetnosti. Tako da se je potem nekako postopoma razvijalo. Ni pa bila to ona skrita želja, kot jo imajo, bom rekla, male punčke, ko sanjajo o tej oblekici, pa da bi rade bile balerine. Jaz sem si bolj druge stvari želela. Ampak potem v tistem prelomnem obdobju po osnovni šoli, ko se moraš odločiti, kaj boš, jaz sem rekla, da jaz bi rada plesala. In tako nekako se je začelo moje potovanje. Da sem potem šla na šolo v Maribor, kasneje v Milano in potem sem se vrnila nazaj v Maribor, kjer 15 let sem v bistvu članica opere in baleta SNG Maribor. Kaj te pa drugače pri baletu najbolj navdušuje? V bistvu po sami naravi, balet je zelo specifičen poklic. Glede na to, da jaz nimam rada monotonosti oziroma enoličnih stvari v samem življenju, mi je to izziv, da vsako leto pripravimo nekaj novega, novo predstavo, tako da vsako leto imamo ponavadi dve premieri. In to so vsakokrat novi izzivi, vsakokrat dobiš novo vlogo, pa že samo tudi, če nekatere stvari ponovimo, se mi zdi, da nikoli niso enake predstave. V bistvu so tudi, če gledamo žive, so predstave, ni tako kot snemanje filma, ker imaš več možnosti za ponovitev, če kaj ne gre skozi, tako da v danih situacijah so res izzivi, kako rešiti stvar. Najbolj všeč mi je to delo z ljudmi, ko so razni koreografi, razne drugačne vizije imajo in vsak ti da nekaj novega in dosti se lahko tudi naučiš. Tako da, ja, všeč mi je lih ta raznolikost in to, da ni monotoni poklic. Za tabo je torej že ogromno število nastopov, za katerega pa bi lahko rekla, da se ti je še posebno vtisnil v spomin. Uf, to bi težko izpostavila določen nastop. Ne vem, mislim, glede na to, da sem 15 let v gledališču in sem res veliko vlog plesala in še veliko jih bom, pa da ne omenim vsa gostovanja, pa te festivali, ne, to je nemogoče izpostaviti eno določeno predstavo. To bi lahko kar jih naštevala. Več in več. Kako pa drugače potekajo treningi? So zelo naporni? V bistvu sam trening ne. Sam trening je, jaz rečem, kot pri jogi, jutranji pozdrav v soncu. Da ogreje svoje telo, da pripraviš. Bolj naporne so potem vaje. Sploh pa tiste, ko so tik pred premiero.
ker imamo tisti določen rok, do katerega moramo to vse skupaj spraviti in potem so še in luč, kostumi, orkester, razni, bomo rekla, scenografija. Tako da v bistvu tisti del se mi zdi, da je najtežji. Potem pa, ko je premiera mimo, ko je že vse utečeno, pa se mi zdi, da je spet lažje. Prejela si pa že kar veliko število plesnih nagrad. Kaj pomenijo te nagrade? Ali dajo kakšen poseben namen plesalcu oziroma ga zaradi tega povišajo in koliko to gledajo tudi drugi na te nagrade? Tako bom rekla. Jaz sem zelo rada tekmovala oziroma zelo rada sem se udeležila tekmovanj. Ampak iz tega razloga, da sem imela nek določen cilj, eno motivacijo, da do tistega datuma pripravim nekaj novega. Sploh, ko si, bom rekla, mlajši, ti je to izziv. In potem, seveda, včasih na začetku se je zgodilo, da nisem dobila, nisem prejela nagrade, enkrat tudi nisem šla v drugi krog, ne. Pol pa čez par let sem na istem tekmovanju, bom v še starejši kategoriji, dobila prvo nagrado. To se pravi, zame je to vrstna tekmovanja so eno potrditev, da je moja tehnika se izboljšala, ena nadgradnja, pa tudi se primerjaš z drugimi. Nekako vidiš, kje si, ne? Kaj bi lahko še izboljšal. Nisem vedno imela uni cilj, da grem po nagrado, ampak vedno, da izboljšam samo sebe. Kar se pa tiče nagrad, ne vem, ko sem prijela nagrado Društva baletnih umetnikov ali Tartinjevo priznanje občine Piran, To pa so posebne nagrade, ker ti drugi dajo ta en pečat in te nadgradijo. Ne? Ni to tisto tekmovanje, ko greš ti po nagrado, če ti uspe, ampak dobiš eno potrditev, da te ljudje cenijo in s tem se mi zdi, da s to nagrado mi dajo še večjo nekako motivacijo za naprej in vem, da sem na dobri poti, tako da, ja, nagrade so fajn, definitivno. Super. Vsi jih imamo radi. Ja, to je res. Drugače si pa tudi študentka prvega letnika na Almi Mater in sicer na Plesni akademiji smer balet, kaj ne? Ja. Kako si zadovoljna s študijem oziroma kako poteka študij tam? Tako bom rekla, letos oziroma lani septembra se je ponudila prilika oziroma bom rekla, končno so se tudi nam odprla vrata v širšem študijskem pomenu. Vesela sem, da sem se odločila za ta študij. Zelo sem zadovoljna, kar se tiče profesorjev in samih predavanj. Nimam besed. Res so super. Je pa res, da je ena, bom rekla, na momente časovna stiska, kako uskladiti, sploh v tistem burnem obdobju, ko imamo premiero, pa razne obnovitvene vaje, takrat, bom rekla, se kar malo zakomplicira. Ampak bo, no, tako da počasi verjamem, da bo. Bom tudi to uspela narediti, glede na to, da sem si zadala tak velik izziv. Super, čudovito. Držimo pesti in želim ti še naprej obilo uspehov. Ja, hvala, tudi vam. Mi pa k današnjemu prispevku. Bili smo na Štukom, kjer je potekal tradicionalni maraton aerobike pod okriljem bodyfita in zdrave zabave. Poglejmo si, kako je bilo. Že tradicionalni maraton aerobike je na Štuk znova privabil veliko število študentov oziroma bolj študentk. Štuk je mogoče poseben glede tega, ker res po večini pridejo punce. Je pa res, da pa drugače na fitness center pridejo tudi moški. Mogoče program tako zastavljen za izjemo hita in just fita, da je malo bolj bazirano na ženski populaciji oziroma na tem, da se privabi ženska populacija. Najbolj priljubljena vadba med prisotnimi je še vedno TNZ ali Pilates, so pa zagotovo na Štuku bili vsi z istim namenom. Predvsem zato, da vidi, da tudi ogromno dogajanja in razvijanja v fitness mrežah, v fitness vodah, v skupinskih vodah, da nekaj naredijo nekaj dobrega za sebe, logično, in pa da se pridejo zabavati. Organizatorji maraton aerobike že tradicionalno pripravljajo za to, da se lahko vsi brezplačno vsaj malo razgibajo in da jih na ta način tudi privabijo k športanju. Vsekakor je v prvi vrsti ukvarjanje s športom ter s tem skrb za zdravje.
kar narekuje tudi naš glavni moto zdrava zabava. Po drugi strani pa se potrudimo vedno, da skupaj v organizaciji z Bodyfitom izvedemo ta dogodek popolnoma brezplačno, kar pomeni, da je dosegljiv prav vsem študentkam in študentom. Veliko študentk se je prišlo zabavati, družiti s prijateljicami in seveda razgibavati. Tukaj smo pač navdušeni nad tem načinom življenja, pač aktivni. Tukaj je najbolj preprosto vadba TNZ, tudi pilates bi priporočila vsakemu, tak da kombinacija TNZ-ja, mogoče kakšnega just fita in pilatesa je odlična. S sošolkami smo videli na Facebooku in nam je bilo ful všeč in smo pač prišle. Ker sem šla s prijateljico, pa ker sem prvič, pa me zanimala. Zato ker pač se že dlje časa ukvarjam z zdravim načinom življenja in pač za svoje telo moram nekaj narediti. A zato, da med študentskim življenjem poskrbimo tudi za naše postavo, a ne? Odeležila sem se, da nekaj naredim zase. Sicer pa so na ta dan istočasno potekale še vadbe v Ljubljani in v Celju. Oddajo pa nadaljujemo študentko razrednega pouka Nino Volčank, ki je pred nekaj meseci napisala in izdala svojo prvo knjigo z naslovom Jaz plus ti plus on je enako mi, zakaj nasilje. Nina, lepo pozdravljena. Zdravo. Najprej nam zaupaj, si že od nekdaj želela si napisati knjigo oziroma odkje tli ta ideja? Ja, v bistvu prva ideja je prišla že v osnovni šoli, ko sem že začela z nekaj poskusi. V bistvu odkar pomnem, pišem. Različne ideje, ki jih imam v glavi, razvijem, potem to spravim na papir. Nikoli pa nisem razmišljala, da bi to šlo naprej v izdajo. V bistvu to je bilo prvo, no, ki se je potem razvilo dalje. Zakaj si se pa odločila ravno za takšno tematiko, torej nasilje? Je med otroki to velik problem? Ja, gre za vedno aktualno tematiko, pa ne samo med otroki, ampak tudi kasneje, v poznejših letih. Želela sem v bistvu, da bi vsak bralec se v eni osebi lahko prepoznal, ne samo tisti, ki so bili kdaj del nasilja, ampak tudi, če so ga samo opazovali. Tako da v bistvu sem želela s tem povezati nekako tematiko in da se bralci prepoznajo v tej vedno pereči temi. Kako pa je drugače sploh potekalo pisanje knjige? Si veliko časa truda vložila vanje oziroma na časovni rok, koliko dolgo je trajalo? Ja, gre kar za dolg projekt, predvsem zato, najprej sem imela idejo. To idejo sem razvijala nekaj mesecev v glavi. Potem pa je prišel trenutek tiste motivacije, navdiha, ko sem dejansko začela pisati. In tako kot vsa prejšnja dela je v bistvu tudi to obstalo na računalniku. 3 leta kasneje, po naključju najdem zopet datoteko, se spravim brat. Jaz mislim, pa to niti ni tako slabo kot prejšnje stvari. Tako da sem potem zbrala pogum, pisala založbi in dobila pozitiven odgovor. Super. Drugače, imaš še naprej v prihodnosti kakšne načrte s pisanjem knjig oziroma že tliki, kakšna ideja? Ja, ideje so vedno bile. Zaenkrat jih še razvijam v glavi, pisala še bom. Kako bo pa prišlo do izdaje, bomo pa videli. Kaj pa vse še počneš poleg študija? Aktivna si na številnih področjih. Kje vse? Ja, poleg razrednega pouka študiram še inkluzivno pedagogiko, učim plavanje in smučanje. Od osnovne šole sem že prostovoljka, predvsem delam z otroci, tako da mi vzamejo kar velik del prostega časa. Z akrojogo se začenjam zadnjih nekaj mesecih ukvarjati, ultimate frisbijem, ustvarjam rada. Torej imaš res pestre dneve. Ja. Kaj bi pa priporočala tistim študentom, ki tudi razmišljajo o tem, da bi kdaj napisali knjigo in jo tudi izdali? Na koga se naj obrnejo, kje naj najdejo pomoč? Predvsem na to, da ko začnejo pisati, naj pišejo o temi, ki jih veseli, ki jim je znana, naj pišejo s srcem, ker to se pri branju vidi. In potem, ko bodo zadovoljni s svojim izdelkom, naj jih ne bo strah kontaktirati založbo, naj jih ne bo strah dobiti negativnega odgovora, ker konec koncev, če nikoli ne poskusiš, nikoli ne veš. To je res. Pa če sedaj še malo pokaževa knjiga, kako izgleda v notranjosti. Ja. To je naslovnica, ja. Jaz plus ti plus on. Naslov si sama izbrala oziroma kako ja, je prišlo v bistvu do ideje v naslovu? Je na začetku bilo nekaj drugega. Naslov naj bi bilo prijatelja, ampak je založba že imela takšen naslov. Tako da so mi domači potem malo pomagali pri izbiri naslova, tako da smo prišli do končnega tega. Potem pa za založbo skupaj smo uredili naslovnico,
notranjo vsebino, vprašanja, da mogoče lahko tudi učitelji in starši vključijo to delo v pouk ali v urice branja. In potem je nastalo to. In kakšne odzive so dobila? Zaenkrat odlične. Tudi v razredu jih je že nekaj učiteljev prebralo, učenci so bili izjemno navdušeni, tako da zaenkrat samo pozitivne pohvale. To pa v bistvu potem neka nova energija še za nadaljno tako, ustvarjanje. Tako, motivacija za naprej. Super. Čudovito, Nina, še enkrat iskrene čestitke ob izdaji knjige in želim ti še naprej veliko ustvarjalnega navdiha. Hvala. Osemnajstega aprila bo na Mariborski tržnici potekal že 14. študentski Bograč fest. Z mano sta Erik Gal in Urban Kolenko iz kluba študentov Lendava. Lepo pozdravljena. Lepo pozdrav. Torej, študentski Bograč fest je sedaj že stalen dogodek, tradicionalen dogodek. Kakšen pa je glavni namen dogodka? Glaven namen dogodka je to, da bi združili čim več študentskih klubov na eno mesto, da bi se študentje lahko pomerili v kuhi Bograča in seveda tudi namen tega dogodka je dobro ime našega kluba ter preostalih naših prireditev. Koliko klubov, članov, ostalih študentov pričakujete na letošnjem Bograč festu? Ja, udeležilo se bo glede na prejšnja leta nekje 25 klubov iz celotne Slovenije. Obiskovalce pa po mojem pričakujemo nekje 3000 ljudi. Kdo pa drugače ocenjuje Bograče? Kaj je najpomembnejše pri kuhanju oziroma katere so vse tiste kategorije, ki se ocenjujejo? Bograče bo ocenjevala tričlanska komisija. Prvi član komisije je gospod Igor Kolenko, direktor lendavskega Bograča, Bograč festa. Preostala dva člana sta pa profesorja kuharstva, katerih še imena ne bi razkril zaenkrat, ker smo še v fazi dogovarjanja. Bograči pa se ocenjujejo v razmerju od 1 do 5, kjer 5 predstavlja največjo oziroma najvišjo ceno. Ocenjuje se pa barva, aroma ter kuhanost Bograča. In kaj prejme najboljši Bograč, kakšna je nagrada? Najboljši oziroma klub, kateri zmaga, prejme nagrado z kotlom za kuhanje Bograča ter zraven stojalo. Poleg tega pa prejmejo prehodni zmagovalni kuhač oziroma kuhalnik. In v to kuhačo se bo tudi graviralo njihovo ime. Torej, kar mamljiva nagrada, kaj ne? Drugače, Bograč je tradicionalna lendavska jed. Kaj je po vajnem mnenju najpomembnejše pri kuhanju? Predvsem pomembnost pri kuhanju Bograča je to, da se gleda na to, da imamo čim bolj sveže sestavine, da imamo res tri vrste različnega mesa, torej svinsko, goveje in divjačino, pa da se držimo okvirnega oziroma prvotnega recepta, kajti korenčki in podobne zadeve ne sodijo v Bograč. Torej, to tudi svetujete vsem tistim klubom, ki bodo prišli, korenčka ne. Ne. Ok. Drugače pa po popoldanskem delu, torej po kuhanju, sledi še zabava. Kje se bomo lahko študentje zabavali? Ja, študentje se bodo lahko šli zabavati oziroma vsi udeleženci na Bograč festu se bodo lahko šli zabavati v KMŠ, torej Klub Mariborskih študentov, ter v Kaos, kjer smo tudi poskrbeli za kakše akcije in to je to. Torej, ugodne cene bodo tudi bile. Drugače, ob kateri uri se začne na tržnici? Ob 12. se začne zbiranje, tako da ob eni pa nekje kuha. In še, zakaj se mora po vajnem mnenju čisto vsak študent udeležiti 14. Bograč festa? Ja, glede na to, da po mnenju obiskovalcev je študentski Bograč fest eden izmed redkih dobrih študentskih zabav, se je že to dovolj tekte razlog, da se vsak študent udeleži. Poleg tega pa čist prav, da se vsak študent malo odklopi od študija, pride na tržnico, se malo zabava, se pomeni s kolegi. Ne nazadnje pa tudi zaradi samega Bograča ter lendavskega špricerja. Urban, bi še kaj dodal? Ja,
Samo ena stvar, da vabljeni vsi, čisto vsi na Mariborski Bograč Fest. Bo na letošnjem Bograč Festu tudi kakšna posebnost ali pa novost? Seveda, vsako leto treba dodati neko noviteto, da se kvaliteta dogodka ohranja. Leto smo poskrbeli za tiste, ker mogoče ne bi mogli priti na Bograč Fest, smo organizirali za njih zastonj avtobusni prevoz z Lendave, z Murske Sobote pa z Ljubljane ter tudi domov. Poleg tega pa smo tudi poskrbeli za tiste, ker ne jejo mesa, saj v Bograču imamo tri vrste mesa in enim to ne ugaja glih, tako da smo za vegetarijance tudi poskrbeli. Super, res odlično organizirano. Torej, torek, 18. april, Mariborska tržnica od 12. ure naprej. Tako, tako. Odlično, se vidimo tam. To pa tudi vsem, kar smo pripravili za vas v tokratni oddaji. Se gledamo zopet naslednji ponedeljek ob 17:30 na BKTV.